Drage gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dober večer v času tik pred prazniki, ampak preden bomo prav zares stopili v praznični čas ob dnevu reformacije in pa v prazniku vseh svetih, ko se obiskujejo grobovi pokojnih, smo za vas pripravili eno prav posebno poslastico. Namreč v oddajo Ozadja smo povabili glasbenega gosta, katerega predstavljanje res ni posebej potrebno, saj je frontman zelo popularne, že dalj časa priljubljene na slovenskem glasbenem prostoru glasbene skupine. To je Tomi Meglič iz glasbene zasedbe Sidarta. Lepo pozdravljen. Živjo, dobro večer, dobro te. Lep pozdrav. Ne moremo mimo tega, da začneva pogovor z vašo najbolj svežo ploščo, ki ste jo izdali v septembru in ste jo poimenovali Nomadi. Ste nekako s tem poimenovanjem, ki namiguje na to potujočo skupino ljudi, dali slutiti, da nimate obstanka na eni točki, da nekako skozi iščete nekaj novega, nekaj svežega, da se ne pustite ukviriti. Kako ste nekako zastavili ta naslov vaše plošče? Ja, tudi to, veliko je enih teh konotacij, kaj ta naslov pomeni, je zelo širok. Na koncu moraš dati neko ime plošče. Nam se zdi, kot da smo ne samo mi, ampak tudi vsi ljudje, ki hodijo na koncerte, neke vrste nomadi. V tem modernem svetu celo, ko smo potujemo po internetu, tudi smo že digitalni nomadi. Ne? Tako da kar zaznamuje ta nomadskost, modern svet. Zdaj se mi, da kaj se mene 50 let do zdaj, nismo bili toliko. Smo imeli redne službe, mislim, naši učetje in tako. Zdaj je pa spet prišel čas, ker se veliko stvari spreminja vsakemu človeku. Od stalnih prebivališč, služb, partnerjev. Mi smo pa itak glasbena skupina, kot vse ostale, ki nismo vezani samo na en prostor, ampak se v bistvu selimo domala na dnevni bazi. Ne? Tako da Nomadi je za ta trenutek še najbolj primeren naslov. Lahko bi jo že prej izdali kakšen podoben naslov, ampak zdaj je po naših 23 letih, evo, še zmeri se selimo sem in tja. Ste pa v takšni zasedbi, kot danes igrate, koliko časa skupaj, če imam prav podatek, nekje 15 let? Ja, točno 15 let se mi zdi. Odkar je, se pravi, zadnji član, ki je prišel k nam, je bil Jani HC na bas kitari. Vmes je sicer Cene na saksofon učel, ampak nismo zamenjali nobenega. Smo od takrat naprej, ker on je šel v svoje jazz vode in ustvarja čist drugo muziko. Njega potem nismo nadomeščali oziroma menjali, od takrat smo brez saksofona in zvok ustvarjamo na druge načine. Na druge načine, ja. Kako pa ste potem izbrali pravzaprav ime Nomadi, ko si omenil, da bi ga dejansko lahko že prej umestili na kakšnega izmed preteklih albumov? Naredite kakšen natečaj mogoče, da tudi vaši oboževalci, poslušalci sodelujejo pri tem soustvarjanju ali date ideje na mizo, kakšen brainstorming izvedete in potem tista ideja, ki nekako najbolj diši po prepričljivi zmaga? Ja, ostalim ljudem pravzaprav ne damo nobene možnosti, za karkoli to se moramo sami odločiti, ker smo sami v bistvu avtori te muzike in celega materijala, artističnega, kako se reče že, no, kot samih naslovnic in videospotov. Imamo največ besede mi pri teh naslovih komadov in pa plošč pa imamo seveda neke brainstorminge oziroma se dobi vseh 15 in včasih traja malo dlje, pri Nomadih pa niti ne. Smo kar v enem dopoldnevu na soncu zunaj sedeli še v dopoldanskih urah in počas prišli do tega imena in tudi do tega, da bo plošča bele barve. Namreč še par ur pred tem smo bili zelo temni, ampak se nam je zdelo, da smo lahko malo bolj svetli, tudi ne glede na tematike, ki so na plošči, je ta protiotež svetlobe naš prvi beli album, recimo. No. Že s tem se malo selimo iz naše neke konstante, bolj temačnih, smo že grafično malo nomadski. Vaše ime Sidarta ste nekako povzeli po romanu Hermana Heseja, kjer je mladi Sidarta nekako ni našel tistega življenjskega bistva in ni se znal poglobiti po nekih obstoječih naukih in je želel iti po svoji poti, priti do nekega razsvetljenja. Ste mogoče vi zdaj skozi to pot, ko ste izdali 9. album, doživeli to razsvetljenje, ko si ravno omenil, da je naslovnica bela? Ali namiguje tudi to na nek korak več? Z tega stališča mogoče, drugače pa, ko enkrat doživiš razsvetljenje, poti konec. Ne? In zdaj mi pa nimamo še tega namena.
Ta pot naj bi bila že po knjigi, smo si kar podobni, najpomembnejša. Ne? V bistvu potem ideja, da bo konec, da bo razsvetljenstvo neko, je sicer dobra, ne vem pa, če si kdo želi to prekmal doživeti, ne? Ker potem se ta pot zaključi, ne vemo pa, kaj potem sledi. Ne? Zdaj, to je naša deveta plošča, imamo še kar dosti idej in vsega tega, da ne mislimo še končati te poti in vemo, da nismo še blizu nekega razsvetljenja, tako da... Skratka, četrt stoletja, ki ga boste kmalu praznovali, še zdaleč ne pomeni blizu konca. Imate ne, še veliko zato, ker za zdaj smo ustvariti. Že v obdobju, ko smo več kot pol življenja, se ukvarjamo z muziko in tukaj ni več poti nazaj, za nas. Ne? Ima občutek, da nas bo to kar zaznamovalo, oziroma da to je način življenja, ki smo ga zbrali, oziroma nas je samo zbralo. In ker se imamo fajn, ne? In v bistvu uživamo v tem. Je vsak dan nekako zaznamovan z glasbo? Je, seveda da je. In tudi nič ne bo narobe, če bo tako še desetletja. Krasno. Z poletno infro in pa zimsko ultro, ki ste izdali leta 2015, ko ste obeležili na nek način tudi 20-letnico vašega delovanja, ste, bom rekla, naredili eno tako zanimivo gesto, ko ste v enem letu kar dva albuma izdali, potem pa zdaj 3 leta je bilo premora. Ste se v tem času posvetili bolj intenzivnemu ustvarjanju ali ste si vzeli malce več časa za počitek? Kaj je nekako največ odtehtalo to obdobje 3-letno, dokler nismo dočakali nove plošče? Ja, ob 20. obletnici našega delovanja smo izdali 20 komadov, ne? Ker pa ima CD svojo... Mislim, svoja pravila, ne gre 20 komadov časovno gor, ne, je vladina verjetnost potem, da možnost, no, da izdamo dvojni CD 3 leta nazaj. Potem smo pa kar veliko koncertirali okrog s temi tudi novimi komadi, imeli tudi akustične nastope in to bomo tudi v prihodnje počeli. In to je zelo neverjetno, koliko hitro je, ko izdaš ploščo in narediš par koncertov, pa greš vmes malo na počitnice, pa tako. Ko hitro mini leto ali pa dve, ko že začneš ustvarjati novo. V bistvu ustvarjaš skozi, ampak da začneš malo ožati izbor. Ker smo to pa začeli potem že domala na začetku preteklega, oziroma leta 2017. Ne? Kar je skoraj samo eno leto, če računamo, da 2015 konec leta je šla še ultra, potem je eno leto in je bilo že 2017 domala. Ne? Skratka, niste veliko počivali, ste kar se posvetili že pripravi. Ne, pa saj počivamo lahko tudi vmes. Nismo zdaj, nimamo delovnika tazga, da bi imeli po 80, 12 ur si vsak dan. Si pa ne zastavljate nekako ciljev, to je treba v tem mesecu ali v tem letu. Si, nabiti. Ampak si jih sami, ne, tako da... Vam nihče ne diha za ovratnik potem. Ne. In to je velikrat dobro, včasih pa tudi ne, ker si sam sebi potem narediš kar velike probleme, ker želiš to. Se teh planov držati, potem pa, čeprav si sami delamo svoj urnik, nam ponadi pol zmeraj časa zmanjka. To je zelo neverjetno. No. Se rado zgodi, ne, v takih sistemih dela. Ko sva že nekaj besed namenila Infri pa Ultri, z producentom tudi vašega najnovejšega studijskega albuma Nomadi z Dejanom Radičevićem, ste sodelovali tudi pri Infri in pri Ultri in tudi pri vaših prvih skladbah. Ja. Bi lahko potegnila nek skupen imenovalec, kar se tiče sodelovanja z njim, ali je dejansko vsak projekt, vsaka skladba, vsaka plošča čisto zgodba za sebe? Ne, tukaj lahko potegnemo, seveda. Mi smo in on hkrati smo pred 20 leti ali še ne, skupaj gor rasel, ker smo tudi podobno stari, s to rock muziko in se učili eden od drugega, kako zdaj, predvsem studijsko snemanje in vse to. On je bil, on se je šolal v Londonu, kar se tega tiče, on je tudi sam, kar navdušen glasbenik, tudi dela neke svoje muzike, ne, producent različnih slovenskih rock, kot tudi bolj pop, recimo nejše, je Dejan, ne. In po 20 letih se je potem spet naša pot združila, kjer je on ogromno, in seveda tudi mi smo se ogromno naučili novih stvari, kako izluščiti tisto bistvo, ne. Veliko smo dobili novih izkušenj in pa modrosti, ne. V 20 letih človek kar nekaj doživi in smo se imeli marsikaj zapovedati in tudi zelo lahko je bilo sodelovati en z drugim, no, ker je
Zato, ker se že malo poznaš od čistega začetka in potem te zanima, kaj ta človek, ki ga sem pa kaj srečuješ, no, ne zdaj veliko, ampak je bil kar izziv potem tak, zelo dober občutek smo imeli, ne. Ko to ime prišlo na plano, da bi lahko pa spet po 20 letih delali z Dejanom in smo... V bistvu ni bilo prav nič naporno, no. Zelo užitek in on je zelo tak delovan človek in razumevajoč, ne. Polno enih idej, ki spremenijo tvoj pogled, ki si mogoče nekje te ustavi, prideš do neke blokade in potem ima on večinoma kar rešitev za vse take stvari. No. Zato je pa je producent toliko uspešen. Ne. Vašo turnejo, s katero ste nekako tudi naredili uvod s to novo ploščo, ste pričeli 14. septembra v Hali Tivoli in jo boste zaključili v Celju 8. decembra. Zvrstilo se bo 13 koncertov, oziroma nekaj se jih je že, nekaj se jih še bo. Sedaj, ko ste dejansko na pragu nastopa v Krškem 3. novembra, bi lahko rekli, da ste nekje na polovici. In me zanima, a je katero prizorišče koncerta na vas naredilo tak poseben, malce drugačen vtis, da ste nekako bolj navdušili publiko, da je nekaj izstopalo, ali pa da se je obratno publika dotaknila v neki večji meri tudi vas kot glasbene skupine? Posebnost je seveda Hala Tivoli, zato ker je največja na tej turneji, pa tudi že 10 let nismo igrali tam. In ta Hala Tivoli ima nek rock'n'roll vseb, ki bo vedno prisoten. Ne? Čeprav so zdaj večje dvorane po Sloveniji, ampak je bil naš namen prav iti v ta neko staro gnezdo rock'n'rolla slovenskega in pa ljubljanskega, to je Hala Tivoli. In tisti ima poseben pridih in tak čustva pride na plan. Toplo rata, čeprav je ledena hala, ne, v bistvu hokejska dvorana. Čutiš ljudi, da so blizu, ne glede na to število, 6-7 tisoč ljudi. Potem pa iz kraja v kraj, ko greš, so si zelo različni, ne glede na to, da smo isti narod. So kraje zelo različni, vsak ima ta nek poseben čar, ki ga je težko opisati, ki ga ne dobiš. Ljudje, ki pridejo v Krško, je to čisto drugačna vibra kot recimo na Obali ali pa Maribor, Gorenjska. Vsak pa nekaj čudovitega, ker kot da bi bili različni narodi, različni kraji. Ne? Kar je dobro. To je dobro tudi za nas, ker se ne ponavljamo potem na odru. Ne? Ne postane neka konstanta, ampak se moramo mi prilagoditi čisto vsakemu kraju in ljudem, ki prijajo. To je naredi potem edinstven koncert, ki si ga potem zapomniš. Če so si koncerti podobni, pa je vedno, joj, kako bi je že bilo, pa nimaš niti pojma. Ne, se je že pričakovano potem, kaj bo. Ne? Ena posebnost, ko naredi vaše koncerte edinstvene, nepovnovljive, pa tudi spektakularne, je tudi uporaba kakšne pirotehnike, vizualnih elementov. Na kak način ste to upeljali v glasbo? Ja, to imamo ekipo pirotehnike, ki sicer ne moramo velikokrat uporabiti, ker je prepoved v dvorane. Zdaj so te zakoni zelo striktni, od ne vem, pijač do kajenja do pirotehnike, vse je zelo omejeno in zelo nekaj, mora biti varno, no, čeprav se skozi, ne vem, teh 50 let rock'n'rolla, kar obstaja, nisem slišal, da bi se kaj groznega zgodilo zaradi tega kjerkoli. Ampak smo postali kar malo bolj papeški od papeža samega. No, se mi zdi, da ta previdnost mečken hromi rock'n'roll. Ne? Ni, včasih mora biti kontrolirana nevarnost v igri. Ne? In to polagam na srce tistim, ki so odgovorni za te stvari, da lahko pustijo kakšno stvar tudi, da gre mečken čez rob. Absolutno za varnost je poskrbljeno, zato ker delajo z nami sami profesionalci. Zdaj, čisto od začetka pa reči, da to je pa nedovoljeno, pa ni v redu. No. Pirotehniko zelo redko lahko uporabljamo, no, v Hali Tivoli smo jo lahko. Drugače pa imamo seveda velik zaslon, kjer so različne animacije, ki jih tudi ekipa že vnaprej pripravi. Z njimi sodelujemo že kar dalj časa in to naredi razliko med mogoče ostalimi. Ne. In imamo občutek, da se koncerte sploh v zadnjih časih tudi zelo vizualno, ne sem poslušam, pa gleda. Ne. Tis nek dodaten držljaj, ki ga dobiš prek te moderne tehnologije, teh velikih skrinov, pač močnega ozvočenja, pridoda, da so tudi naši koncerti potem boljši. Ne.
pa konec koncev smo ljudje tudi vizualno bitja. Absolutno, ne samo, da poslušamo, seveda, tudi gledamo, ne, usporedno s tem. Ja, ja, in je prav tako. Ne. Čeprav je baza je glasba pri nas, ne, ampak se ponad se glasba posluša ali v avto, tako takrat nimaš zelo vizualnega stika z, z bendi ali pa z izvajalci. Ne. In je prav, če se nekdo odloči to obiskati v živo na nek koncert, da se ta dodatek pa da, se pravi vizualno, kar se tiče ne samo kar uho sprejema, ampak tudi oči normalno. Pa še kakšen čut zraven, ne? Pirotehniki je dobro, da še celo malo po ognu zadiši, ne, ki ima tudi poseben tak močen občutek. Pa toplo rata, ne, sploh zdaj, ki so jesensko-zimske zimske koncerti, tudi ta ogen prav pride. Kako številčno pa je dejansko ekipa, ki ustvarja vaš turnejski del? Vas pet, ki ste na odru, ste dejansko glavne zvezde, skrbite za glasbo, skrbite za to, da so poslušalci in da je občinstvo v takem vzdušju, kot mora biti ob vaših zvokih glasbe. Seveda je pa vedno v ozadju še en kup ljudi, ki so podporna ekipa, ki so z tehničnega vidika nepogrešljivi. Kako številčna je celotna ekipa, kar se same turneje tiče? Ja, band sam je sestavljen iz 18 članov, med 18 in 20, no, se pravi, na odru nas je pet, potem pa še 13 do 15 tistih, ki skrbijo za zvok, za luči, za vse dobro poteka, to pomeni tudi ljudje, ki skrbijo za naše inštrumente in vso tehniko. Potem so pa ti še, ki se nam pa pridružijo na večjih zadevah, kot je tudi ta turneja, Nomadi, to so pa še dodatna pirotehnika, pa vizualizacija zadej, ne, in pa najbrž tudi dodatni management in vsa ekipa, ki skrbi potem na licu samem v zaodarju, ne. In pa tudi za vso tehniko, ki, kar se tiče ozvočenja. Tako da najbrž vse skupaj naših ožjih je 15, potem pa še enkrat toliko vsaj je pa še ostalih, ne. Skratka, koordinacija in medsebojno dobro sodelovanje je tukaj zelo pomembno, ne. Ja, ja. No pa, če se sedaj iz turneje prestaviva nazaj k vaši najnovejši plošči, v Halo Nomadih ne gre za obit kričečih elementov, pa me zanima, kaj s to silovitostjo pravzaprav hočeš sporočati oziroma celotna skupina želi sporočati poslušalstvo? Ja, to je, človeški krik je zelo močen element, se mi zdi, ki se ga da zelo dobro v glasbi uporabiti. Ne na silo, ampak takrat, ko je pa primerno, imam občutek, da bi marsikdo rad ker na glas zakričal, pa mu to ni vedno dano, ali pa ni vedno primerno, ali pa ni ni mogoče sploh, ne. No, mi imamo to srečo, da v rock'n'rollu lahko to izvedemo, ne, na zelo primeren način in takrat se ta čustva mogoče malo bolj ujačajo, ne. Te kriki so velikrat pri nas, kar mislim, pri ljudeh nasplošno, kar nekje zaprti noter, pa bilo fajn, da bi šli v naravo, pa se drl. Mi pa lahko to naredimo tudi na koncertih ali na snemanjih samih. Ne. Pa se zgodijo spontano ali dejansko je treba dobro premisliti, v kateri del skladbe umestiti takšen kričeč element? Začne se ponovat spontano, potem se pa dobro premisli, da to je na mestu ali ne in ponovat je. Če je res spontano, je to že prav in že tist trenutek, ko je to izvedeno, se sliši, da je to da je to fajn, da je to v redu in da mora biti tako. Če bi izkazali se, da ni spontano oziroma nekaj načrtno, mislim, da pri krikih je to malo teže narediti, ne. Se pa tudi da, seveda, ne. Ampak verjetno poslušalci to zelo hitro občutijo. Ali je to ja, prišlo bi, iz občutil bi razliko med tem pristnim, spontanim pa med tem, ki je načrtovan, ja. Oba sta najbrž v redu, ampak on pristen je boljši. Ne, pa edinstven, en tak pride takrat, če imaš srečo, da ga ujameš na trak oziroma na nek zapis, tam ostane, ja, in je fajn. Ko ste dejansko ploščo pripravili, ko je bila nared za to, da se spusti med ljudi, ste se poslužili ene zelo lepe geste z vidika odnosa do publike, namreč v digitalni obliki ste v 4000 izvodih ponudili možnost, da tisti najbolj zagreti, tisti, ki najbolj goreče spremljajo vaše delo, brezplačno delno prenesejo novo ploščo v računalniški obliki, seveda na svoje računalnike in da dejansko že poslušajo vaše delo, vaše skladbe, preden je plošča dejansko prišla na prodajne police. Ste se te geste poslužili prvič in kak je bil odziv poslušalcev? Če se jaz spomnim, je bilo prvič, ja.
Je bil pa to tak zelo obojestranska usluga. Mi smo rabili na nek način, ker smo delali otvoritev te turneje v Hali Tivoli na isti dan, kot je išla plošča, ne, je fajn, da gre to, ta muzika že prej med ljudi. Ne. In potem smo dali 8 od 10 komadov na splet, kjer si lahko to dol potegnali kakšnih 14 dni prej in da tudi mogoče tismo, ki bo to, ki mu bo mar, da že prej posluša in da tudi potem na koncertih zraven pomaga, ne, v bistvu, da pride do te neke energije, menjave, ne, kot če so stvari nove, dobiš sicer ljudje, da so njihovo pozornost posluša, ampak je drugače, kot če ti že prej slišiš. Ne. Tako da je bilo to z našega egoističnega vidika zato, da bojo koncerti naši boljši, hkrati pa dobro tudi za ljudi, da so prej imeli v pogled, prej en plošča, prej ven, kam pravzaprav gremo, oziroma da se malo navadijo na te komade. In to je super potem narejen, da smo imeli to možnost, da smo dali 4000 teh izvodov ven. Ki so bili pa razgrabljeni v nekaj urah, ne? Je zelo hitro pošlo. Ja, to je bilo zelo, zelo zanimivo in ko smo to informacijo dobili, smo vedeli, da bojo tudi koncerti temu primerni, energični, ne? In da bojo ljudje zraven ne, v 6. član. Da bojo pomagali tudi svojimi grli. V mnogih skladbah, tudi iz preteklih albumov, nagovarjate množice, recimo Klinik, Apokalipsa so taki. V prav naslovni skladbi, a mi lahko poveš, ste pa nekako šli v to, v ta nivo samoizpovedovanja, nekako ste v prvo osebo se poglobili. A je to nekak preskok bil od ustvarjanja kolektivnega duha pa do tiste notranje poglobitve? Kako pride dejansko do ustvarjanja teh dveh polov? Ja, kakšni komadi imajo to tako noto pravzaprav, da je tako množinsko nagovarjanje prešipko. Ne? Nima tega udarnega, ampak rab imeti neko intimo. Določeni komadi so tudi v dvojini narejeni, kjer je tudi svoja moč. Če pa greš res potem čisti sebe, pa najbolj pošteno, da to narediš kar v prvi osebi. Ne? In tist sreča, žalost ali karkoli, toliko bolj intenzivna za poslušalca in za mene, ki potem to reproduciram na koncertih in pa na snemanju samem. Ne. Ko si mlajši, mogoče takrat imaš več tega navala, da dajmo zdaj skupi, potem ko skupi dobiš neko modrost, pa dobiš svojo izkušnjo, je pa fajn povedati, kako pa prav nekdo čuti. Ne. Da, in se s tem lahko pol to poistovetijo. Oboje je zanimiv pristop, nožinsko, spravo masovno, potem dvojino, to je ponavljaca tudi ljubezenski ali pa prijateljski ali pa kakršen kol odnos, ki gre med dvema. In seveda tudi iz prve osebe je ponavljaca saj koga nagovarjaš, ne, ampak je mogoče bolj pristno za določene tematike, da se jih izpove v prvi osebi. Ne. Tega v preteklosti sicer res mogoče ni bilo toliko, samo edini je že tak, kjer je bilo nekaj, ampak velikrat smo pa že zaradi rušilnega momenta naše glasbe je bilo pa mogoče ta množinskost toliko bolj primerna, da je imela še večjo silo, ker se je opletalo not več ljudi. Ne. Zdaj pa zraven samo edini je tudi mogoče na soncu zelo prišla tudi, do izraza ob tem. Tudi, ne? Ja, seveda. Vsak album je dejansko prinesel kakšno, ki je izstopala z tega vidika. Ne? Ja, se strinjam, ampak to je zelo nenačrtno, ne vede. Ne. To vidiš takrat, ko ustvarjaš, katera pot je najbolj primerna, zrela, ali jaz ne vem, kako ne sploh rečem, ne, vidiš, če bi šel v drugo smer, da nekaj ne bi bilo v redu. No. Ker ta proces kar nekaj časa traja in zaradi teh nesoglasi med množinskim ali pa kakšnim tekstom in glasbo, velikrat tudi kakšni komadi ne pridejo potem na plošče, ne, ker niso čist zreli ali pa niso čist še dodelani mogoče. Ne? Ja, čeprav ni veliko do uspeha, ne? Ampak je pa verjetno tisto malo ključno, ogromno, ne? Ne? Ja, seveda. Ne? In do tega pridati lahko včasih morajo miniti tudi leta. In če grejo kar iz te istočnice naprej, imate ta svoj značilen hard rockerski ritem, po katerem ste prepoznavni kot Siddharta, kot dejansko ime, ustvarili ste si renome v teh 23 letih, pa vendar se na vseh, kot je bilo že prej rečen, na vseh albumih nekako se pojavijo tudi tiste bolj lahkotne, nežne skladbe. In me zanima, a je to naključje, se to zgodi pač
ker je to prišel nek tak moment, nek tak navdih, ki je privedel do tega, da je takšna skladba nastala, ali pa to načrtno nekako umestite na album, da iz teh divjih, razgretih ritmov, ki jih znate ustvariti, nekako poslušalca in občinstvo umirite? Se mi zdi, da nismo kaj dosti drugačni od ostalih izvajalcev v tem žanru, pa nasploh, vsaj iz mojega stališča, je umirjene balade lažje delati, kot pa nekaj bolj udarnega, pa tisto energijo je težje usmerjati, kot pa te balade, ker so ljudje bolj dovzetni do tega. Vsi neki veliki, tudi metalski bendi, rockerski, hard rockerski, so ponavljati dobili uno pozornost z baladami, od Metallica do Guns N' Roses, večinoma zelo sladnimi zadevami. Ne. Mi se teh sladnosti hočemo malo distancirati in probamo s slovenskim jezikom zajeti čustvo, ampak mogoče na malo bolj sofisticiran način, da se ne počutimo pol preveč pocukrani, no, ker tega pa tudi jaz osebno nisem nikoli kaj dosti maral. In potem imamo kar veliko enih skladb, ki potem ostanejo, ki so v tem žanru, ali pa takih, ki so ekstremno hitre in težke, rifovske, ki jih pa tudi potem včasih damo kakšno na album, velikrat, mislim, ne damo jih pa spet toliko, no, ker bi potem... Mogoče bilo preveč za naj. Preveč mogoče, ja, sej, mi jih sicer imamo, ampak neko ravnotežje vsega tega je fajn dati na ploščo. Prvo zaradi nas samih, a ne. Zato, ker imamo potem srečo, da delamo repertoar na koncertih ali pa kjerkoli, radijsko playlisto, televizijsko, se naveličaš, če bi bil žanr samo en in da si strogo podivjan, ne. Ali pa strogo posladkan. Tako da mi lahko umeščamo eno in drugo in potem skačemo ali pa pravilno vodimo ta čustva in se mi zdi, da se tudi ljudje ne utrudijo pol toliko. Ne. Nekako to med pride koncertom, nihanje. Po koncertu pa je padel vse dol in to je super, ja. In se da narediti dramaturgijo s tem, ne? Ker če ne, žanr, ki, mislim, muzika, ki ima zelo podoben nastavek in ritem in harmonije in tako, je potem lahko kar naporna, če se dol časa imaš eno uro dost. Ne? Mi smo pa bend, ki lahko igramo več kot dve uri, ne? Ponavadi zdaj na turneji imamo dobri dve uri in ni nam utrujajoče niti ljudem. Ne? Ko si omenil prej, da nekatere skladbe nastanejo, pa mogoče niso še toliko zrele, nekaj malega, čisto nek ščepec jim manjka do tistega, da bi to bilo to za spustiti med ljudi. Koliko se je takih skladb nabralo, da jih imate, bi rekla, po domače na lagerju, da jih imate nekje na posebnem mestu in da čakajo na tist svoj moment, da dozorijo, da tisti odločilen košček, ki še manjka, dodate in bodo potem prišle mogoče pa tudi čez desetletje ja, na neko drugo ploščo. Ste kdaj nekako naredili pregled, kaj je na zalogi? Ja, ne vem, če čakajo, oni pač tam so, zdaj verjetno se jih ne bo nikoli več dotaknilo ali pa ravno nasprotno kakšna postane ažurna za tist nek določen obdobje, ki nas še čaka, ampak teh je preko 100, a ne. Ene so dodelane domala do konca, ene imajo samo nastavek tekstovni ali pa melodičen, večina jih je pa nekje na 3/4 dodelanih in jih je ogromno, ne, pravzaprav. Ampak v trenutku, ko smo mogli mi delati neko selekcijo, izbor, se nam niso zdela nič posebne. Potem pa, ko retrospektivno delaš včasih za nazaj, ne, se ti pa zdijo, pa kako nam je pa ta v bistvu lahko ušla. In ena izmed teh je bila 20 let, nismo nič z nje naredili, je bila ledena. Ne. Se nam je zdelo, da nič posebenega in nimamo kaj z njo, potem pa... Bum. Ja, zdaj pa, ki je pa 20 let minilo, pa dajmo jo zraven, mogoče že zaradi nas, da naredimo nek zapis časa. In se je skazalo, da smo bili popolnoma v zmoti, ne, da je tako mat dober. Ne. In da ga ljudje rabijo, tudi z naše strani. Ampak velikrat mi teh stvari ne vemo, ker smo preveč vpeti v to našo muziko. Ne. Nimamo tega pogleda od daleč, ne, da bi vedeli, se reče s tujim izrazom, big picture. Ne. Mi ne ločimo tako drevesa od gozda. Ne. Velik, kar včasih tudi upoštevamo, veliko bolj izrazito ali pa veliko bolj pravo mnenje ima potem ljudje, ki so nam blizu in poslušajo, ali pa ljudje, ki nimajo z nami, kaj veliko pa nam je všeč naša muzika, ali pa čist klasični, naključni, mimoidoči, ne.
imajo boljši pogled v to, kaj mi delamo, kot mi sami. Ne? Seveda, že zato, ker objektivno gledajo. Ne? Ja. Kakšna je pa sploh struktura? Ste kdaj nekako kakšen pregled naredili ali celo po kakšni strokovni plati? Kakšna je nekako ali generacijska ali z kakšnega koli drugega vidika struktura poslušalcev, ki pridejo na koncerte, ki kupujejo vaše studijske plošče, ki se odzivajo na, na dogodke, na akustične koncerte? Kakšna publika je to? Generalno ja, gledano lahko sodim pač prek tega, kar jaz vidim za odrem oziroma kar vidim potem po koncertih ali pa pred, ko se dobimo s temi ljudmi. Se pravi, mlajša generacija stalno obstaja, tista, ki je z nami gor rasla, zdaj že 23 let, se pomika malo nekje na sredino dvorane, še zmeri zelo močen glas od njih prihaja. Akustični koncert je poprečna starost mogoče malo starejša kot te električni, ne, čeprav se akustični začnejo dovolj zgodaj. Tako da poprečna starost na akustičnih je sicer večja, ampak je pa veliko mlajših, ker je ob 8 že lahko pridejo na koncert, ker te električne začenjajo ob 10, pol 11. Ne. Potem mlajši, se pravi res mlajši, do 10 let, mogoče bi si želeli, pa ne morejo prijeti vedno, jih daj povabimo potem na tonske vaje. Ampak se mi zdi, da imamo srečo, da imamo res od umnih ta najmlajših, ki jih potem očetje nosijo na, na, na ramenih, pa saj še dve generacije potem, ne, do 50-60 let starih, ki prijo ali zaradi svojih mlajših prijateljev, vnukov ali pa sinov, ali pa so že toliko časa in ta muzika toliko dogaja, da prihajajo še, še vedno. Ne, tako da, kar se tega tiče, me ne skrbi. No. Imamo ogromno podmladka, in ohranjamo modrost tistih, ki nas spremljajo že od začetka. In bi lahko rekel, da ste brezčasni, ne? Ja, upam, bi si želel tako, ja. To je tist nek višji cilj, ko ga verjetno vsaka glasbena skupina želi doseči. Neki ti zunanji so, da napolniš neko, ne vem, dvorano Stožice, katero tudi vi ste uspešno ja. Napolnili, so pa še mogoče tisti višji, malce bolj notranji cilji, kot je recimo to, ne? Da dejansko generacija od najmlajših pa do tistih, ki so že upokojenci, spremljajo vašo glasbo. Ja, in to ti da vedeti, da nekaj pomeniš. Ne? Se pravi, da tvoje delo je njih zaznovalo nas, seveda, absolutno itak, ampak da da, ker ljudje se vračajo potem na, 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 na dogodke, ki, na katere imajo dober spomin, kjer, odkudar so prinesli dobro energijo. Ne? In če nam to uspeva do zdaj, je naš namen dosežen. Ne, ne glede na to, da imamo včasih kar težke teme, ampak tudi to je treba dati ven. Ne? Tudi to je življenje dejansko. Tudi to je življenje ne? Je treba dati ven in se to potem v ljudeh, v srcih ljudi, ki pridejo tja, nekako se transformira v pozitivno energijo in se to negativo, se mi zdi, kar se razblini. Ne? In če to ljudem večinoma ne vede, da jim to dogaja, potem smo res nekaj dobrega naredili. No? No in sedaj bova za malce prediha, da se malce odahneva od pogovora, pogledala še neko dobro delo, ki vam ga je uspelo skupaj skreirati. Ob tem, ko ste izdali vašo deveto studijsko ploščo Nomadi, ste izdali tudi dva videospota in enega izmed teh dveh, a mi lahko poveš, si bomo sedaj pogledali. Tako da, dragi gledalci in cenjene gledalke, poglejte si tudi v slikovni obliki, kaj je pripravila Siddharta za vas na njenem devetem studijskem albumu. Ljubezni in čistih izrazov A mi lahko
Takole, ogledali smo si enega izmed dveh videospotov, katerega je Siddharta ustvarila za deveti studijski album Nomadi. To je bila skladba Ami lahko poveš. Ta druga skladba, katera se pa dejansko odvija za teboj, je pa Med drevesa. In to je ena čudovita ljubezenska balada, na trenutke tudi mogoče malce erotična, odvisno kako jo tudi poslušalec dojema. Me pa zanima, pač zato, ker si ti oseba, ki je besedilo za to skladbo napisala, lahko tebe iz prve roke vprašam. Nekako opisuješ v tej skladbi, da so mesta tista, ki so mogoče polna pasti, ljudi nekako uklenajo v neke spone, da niso zmožni biti svobodni, tako kot bi si želeli biti. Potem pa nekako prideš do tega stanja, do tega kraja med drevesa, kjer pa je vse lepo, kjer je medsebojna ljubezen tista, ki je v ospredju. In me zanima, a je med drevesa stanje, do katerega človek pride, ali je to neka realna lokacija, kjer si ti dobil navdih, da si to pesem napisal? Prej stanje, no, čeprav je to neka domišljijska lokacija, to je kot nek kraj, ki se imenuje med drevesa in to je narava, to je nekje, kjer ni betonske hektike, kjer ni tega preveč nervoznega načina življenja. Ne. Za kar težko rečem, da zdaj prav v Sloveniji obstaja tudi Ljubljana ni neko veliko mesto, da bi lahko tako bilo, ampak ko greš skozi kakšna večja taka svetovna mesta, pa vidiš, kako ljudje gledajo tla, ni več tistega pravega stika, ne, in tudi ljubezen je postala tako brezčutna. Ne. Tudi otroci, ki se velik zdaj poslužujejo digitalnih naprav in vsega, ne, pozabljajo, kaj je sploh dotik in tudi njihova koža ni več dovzetna, da jih preseneti oziroma ta občutek, ki jim je tu imal. Ne. In to, ko pa greš nekam med ljudi, ki so skozi stalno v stiku z naravo, pa vidiš njihov odnos, kako si lahko vzamejo čas za tebe, zase, najprej potem za tebe, koliko ene ljubezni je tudi do ljudi, ki jih sicer ne poznajo, ampak je jim všeč njihova bližina, pogovor, neko novo znanje, vse to. Česar pa, kar pa mesta pravzaprav kar malo zgubljajo, ne, in se velikrat pol zaradi tega počutimo prazni. In to ni dober občutek, ne. In zato se mi prav v tej skladbi zdi pomembno, da moramo ljudje malo ven iz mest hoditi nazaj po ta občutek, po to erotiko tudi, ne. Ki nas v končni fazi tudi žene naprej, ne, in ohranja naš rod. In če bomo ohranili ta rod, da bo ta pozitiven, da bomo dovzetni za vsa ta čutila, ki so vrhunska, fenomenalna, ne, in noben dolar ali pa evro jih ne bo nadomestil nikoli, nobena super junak iz digitalnih iger, ne, takrat se bomo spet boljš počutili, no. In opažam, da ljudje kar hodijo nazaj v naravo. Najbrž je ta notranja tresavica, ki pride do vsadzga pri teh nekih polnih urnikih in vsem toliko močno, da je treba malo spihati se. Da je treba potem nekako napolniti energije in iti nazaj naravi, odkoder smo dejansko prišli in s katero se obivamo. In zelo močno sporočilo ima tudi skladba Kripto, ko si ravno omenil ta digitalni vpliv, ta vpliv moderne tehnologije, kako potem dejansko ljudje eden mimo drugega živimo. Zelo pomembno se mi zdi sporočilo, čisto tako iz poslušalčevega vidika, da ste se v tej skladbi dotaknili tega, da nekako je cel svet že tako postal digitaliziran, od digitalnega denarja, digitalnih medijev, konec koncev tudi odnosi so postali že vse bolj digitalni, vse manj tega pristnega stika, več je stika preko telefona, preko družbenih omrežij in na nek način preko skladbe Kripto na tej vaši novi plošči opozarjate tudi na to, da je treba iti v naravo, da je treba se posvetiti en drugemu in da dejansko moramo od tam, kjer izhajamo, tudi potem se vračati in tam nekako sobivati s drugim. Seveda, ta digitalni svet ponuja veliko dobrih stvari, ne, jaz tega ne zanikam. To je neka evolucija človeka, ki bo upam, da bomo ostali toliko pametni, da bomo te dobre stvari ohranili, zaradi tega, da nam olajša življenje, da nam olajša pot do informacij, vsega tega. Ne smemo pa izrabljati tega do te mere, da bomo postali togi. Ne. In potem opažam, da mladostniki jih bolj prizadane, če izgubijo telefon, kot če jih pusti punca. Ne. V bistvu tisti ni nek blazen šok, ne, ker jih je itak na spletu ali pa se pravi, na teh digitalnih omrežjih ogromno na voljo. Ne. In
so pari med sabo, pa se še nikoli niso v živo videli, se pravi, ne vejo, kakšno energijo vdajo, ne vejo, kako dišijo sploh. Ne, se pravi, kar nekaj čutil tukaj odpade, ne, v tem digitalnem svetu. Je pa kot pomoč za vse to digitalni svet vrhunski. Ne. Veliko več enih izkustov, veliko več lažje se bomo lahko premikali po svetu in vesolju, če bomo imeli te digitalne pripomočke. Ne. Ampak za ljubezen, pa tudi, ko bo postala virtualna, bo še zmeraj mogel neka fizika oziroma kemija v tebi delovati. Ne. To ne bomo z nulom pa enkrat mogel rešiti. Ne. In to je tist vrhunc, ki se dotakne mladih, pa ne vejo čisto točno zakaj. Ne. Mlade mislim tudi sebe, ne naju, na splošno. Ne vejo, kaj ta zdaj neka lepota. In sem imel tudi primer, ko imam sina starega 8 let, pa sem ga zelo rahlo po hrbtu z rokami. In potem se to spraskal z njega, da so mu šle kocine po konc. In rekel, kaj bo to? Sem rekel, vidiš, to je nekaj česa na tablici pa na telefonu ne moreš dobiti in zdownloadati. In vsak dan prije do mene, a lahko dobim tisto, kar ne morem jaz na tablici zdownloadati. In to je to. Ne? In tega je še ogromno, ker mu lahko ponuja sočlovek, živali, tudi narava, vse to. In ta kriptosvet je, vse meni je jasno, se smo vsi del tega. Je mečkem zašel, ampak to je prav. Probava meje in potem se ustali v strugo, upam, da v tako, kjer bo nam največjo pomoč. Tako, pa če se človek dejansko iz tega zave, da je mogoče zašel na tisto malce preveč ekstremno pot, da se potem iz te ekstremne poti vrne na neko zdravo raven, je to, kot v pesmi dejansko poješ, manjka nam sijaj, da potem ta sijaj znamo znova prepoznati. Mi jemljamo tudi denar kot sam, to je blink-blink, nek sijaj. V kripto denarju tega ni. Ne? In ta sijaj pa je bolj mišljen kot sijaj na obrazih, ne? Ki ga kripto svet ne bo tako zelo zlahka naredil, no? Tega sijaja. Vem pa, da smo ljudje zelo radovedni in gremo velikrat čez mejo, kar je prav, ker ljudi na tak način se lahko kaj naučimo. In ko vidimo, da gremo čez rob, potem je fajn, da gremo poiskati nazaj ta CI. Ne? Pa si mogoče že doživel kak odziv v strani poslušalcev, da so v tej skladbi, v kriptu, prepoznali to močno sporočilo, da je treba tisto zdravo mejo nekje poiskati in se tam ustaviti, mogoče obrniti, korak dva nazaj narediti. Ja, zelo hiter se je tudi ta komad izpostavil. Pa, kot sem prej rekel, mi nimamo čisto pravega občutka, ker se te komadi delajo kar določen čas. Ne? Potem, ko dobiš prve vtise oziroma prve te feedbacke od ljudi, od poslušalcev, me pa kar malo presenetilo, da je ta komad tist, ki posti kar velik pečat v njih. No. Vaš 9. studijski album Nomadi je vaše tako z vidika svežine zadnje delo, ne zadnje. Verjamem, da jih bo še veliko, ampak najbolj sveže, najbolj novo. In že ko sva prej govorila z vidika tistega downloadanja skladb v 4000 izvodih, kakšna je razlika recimo na koncertih, ko preigravate skladbe, ki so v narekovajih zim zelene, ki jih poslušalci znajo, če bi jih sredi noči zbudili, kot pa recimo skladbe, ki so sedaj šele mesec, dva na trgu. Kakšna je ta razlika z vidika vas kot ustvarjalcev? Kako to občutite? So skladbe, ki jih dejansko občinstvo poje tako glasno, da vas lahko preglasi, kljub temu, da imate krasno ozvočenje, potem pa pridajo mogoče skladbe, ki so z novega albuma in je neka takšna mogoče apatičnost, mogoče še tista previdna radovednost, ko še niso nekako spoznani za samo skladbo z novega albuma. Kako to doživljate, te razlike med starimi in novejšimi skladbami? Ja, se jih opazi, tako pri nas kot pri ljudeh. Ne. Pri starejših, ki jih izvajamo, je seveda tudi naš um in kako se reče že, um in ta fokus, no, se pravi, da si osredotočen na nekaj malo zbezlja. Ne, takrat lahko razmišljaš o drugih stvarih, se posvetiš tudi okolici in vse. Ne. Potem ponovno pri skladbah, ki so najbolj utečene, narediš največ napak, zaradi ker se ti zdi, da to že vse je automatizirano. Vladaš. Ne, ampak jih izvedeš pač na svoj način. Ne. Pri novih si pa bolj upreži, pa tudi vedno, ko izdaš nekaj novega in nam kot bendu, to veliko bolj fajn igrati, ker je novo. Ne. In tudi ta nepredvidljiv element, kako bojo to ljudje sprejeli. Ne. Jasno je, da ta prvo ne bojo mogli zraven sodelovati, ker je še to nepoznano, ni zakoreninjeno. Ne. Nam pa to predstavlja nek izziv, da v bistvu prosto energijo, ki jo samo odr ponuja,
prepričamo ljudi, da je pač to naslednja skladba, ki jih lahko prevzame, s katero lahko pač delijo svoj čas, ki ga namenijo muziki. Na nek način hipnotizirate skozi glasbo ljudi. Jih znate prepričati v nekaj? Na silo ne. Ne vem, ampak če mi verjamemo kar močno v to, se jih prepriča, seveda, ker pol vstopijo v naš svet in skupaj potem delimo vse to. Ne? Da bi jim pa žugali ali pa hotel prav namensko nekaj ubiti v glavo, tega si pa ne bi niti želel. Ne? Ker to, če nekdo posluša na našo glasbo, je to svobodna izbira. Mi ne posiljujemo s tem, ker tudi mi nismo posiljeni z nobene strani kakršnekoli umetnosti. No? Da se sam zbiraš in potem določiš ta užitek. Z katerih glasbenih krogov pa ste nekdaj ali pa danes mogoče tudi črpate največ navdiha, da so vam na nek način zgled, ozorniki, da se vam zdi njihova glasba dobra, da se želite njim približati, kljub temu, da delate nekaj čisto svojega, nekaj edinstvenega? Ja, to je kar težko vprašanje, glede na to, da se ukvarjamo s tem že skoraj četrt stoletja, te zanima glasba, ki te na nek način pripriča in vsak dan je kakšna nova, ne? Starejše so zakoreninjene že zaradi tega, ker smo bili čustveno drugače dovzetni, ko smo bili najstniki in v puberteti in zaljubljeni in seveda se nam je življenje odpiralo in takrat so del spominov je tudi glasba. Ne? Zato nikoli ne bom mogel očeta svojega prepričati, da je neka glasba, ki nastaja danes, boljša kot tuna takrat, ker ne mora biti, ker je on čustveno drugače navezan. In tista, ko sem bil jaz najstnik, mene drugače spremlja kot ta, ki nastaja zdaj. Ne. Ampak skozi vso to obdobje, od šole do zdaj, ne, ko sem postal tudi starš, me kakšna glasba premakne, daje novosti, noter svet se razvija, tudi prek te umetnosti glasbene. Ne. Računalniki, digitalne stvari postajajo vse bolj prisotne tudi noter in jih ljudje začnejo na zelo zanimiv način izrabljati tudi v rock'n'rollu. Ne samo v neki elektronski muziki, v ravnenih novih zvrsti, tako da težko bi zdaj povedal kakršnekoli izvajalce, bende, kaj mene, ker so si tudi tako različni. Tudi stvari, ki jih mogoče noben si ne bi mislil, da me prevzamejo, ampak je verjetno tisti trenutek navdiha tisti, ki je odločilen, tako pri pisanju same glasbe, kar se samih not tiče, kot besedila. Ja, težko nikoli ne moreš reči. Velikrat določena glasba ne paše v ta čas, pa čez, ne vem, dva dni bi pa ravno to poslušal. Ne? To je verjetno ravno čar tega ustvarjena, da si nenehno v nekem eksperimentiranju, v nekem iskanju nečesa novega in ravno tukaj lepo paše ta naslov Nomadija, ne? Ker skozi potujete. Evo, zgodaj, veš, in tudi to na novo odkrivam, ne? Kaj vse lahko ta beseda pomeni. Ja. Taka je umetnost in tista prava umetnost nima svojih okvirjev in tudi nima svojega pravega časa, kam umestiti, ne? Ker je lahko in časovno in prostorsko se lahko znajde. Ne? Koliko poslušamo mi ene muzike, ki je stara že 100 in več let, ne? Pa nas še zmeraj gane, ali pa kakšna, ki je šele včeraj prišla ven, pa zaradi spletov okoliščin ti tudi spet premakne nekaj. Ne? Ampak ni pravila, ni nekih receptov in prav je tako. Enostavno je treba slediti temu, kar ti nekako srce narekuje. Ja, ampak tudi ne more pridati vsa glasba do tebe, tako da sem siguran, da veliko dobre glasbe, ki bi mene orang premaknila, gre mimo mene. In nažalost veliko slabe gre. Ampak vse je pa verjetno z namenom, tako da iz tega moraš potem znati izluščiti tisto najboljše za vašo skupino. Ne? Zanima me še tako, ko ustvarjate, sploh sedaj, ko je turneja na samem vrhuncu, ko sva na polovici dejansko vaše koncertne turneje po Sloveniji, katere so tiste skladbe, ki so obvezne, ki jih občinstvo nekako pričakuje? Seveda so tiste, ki so na novem albumu, morajo biti, že zato, da se nekako približajo ljudem, ampak vseeno, ko pripravljate playlisto, verjetno imate tist občutek, katere skladbe so iz začetnih let, ko ste ustvarjali, iz sredine, mogoče tudi zadnjega obdobja, ki bodo povzročile tisto eksplozijo čustev, tisti spektakel, ko ga želite ustvariti pod odrom. Ja, tako kot imajo Stones, recimo, če se drznem primerjati z njimi, ja, ne, so že ne vem, v 70-ih rekli, da komada Satisfaction ne bojo več igrali. Še do danes so na odrih in še danes je nepogrešljiv del njihovega repertoarja, prav ta pesem. Ne. Pri nas pa so najbrž te balade samo edini, potem tak bolj popovski Na soncu, Ring,
ki so neke stalnice, ki jih bi tudi mi včasih spustili, ampak glede na to, da ne smemo biti preveč, včasih jih, no, ampak zelo redko, da pridejo še novi ljudje na naše koncerte in tisti, ki jim grejo te komade na živce, tistih 5 minut že lahko potrpijo, ker je več tistih, ki bi jo radi slišali. Ne. Uh-huh. Jaz vem, da veliko jih zvija z očmi, a ne morete brez tega. Če pa slučajno pride od tega, da je brez tega, je pa veliko več žalosti in slabe volje, kot polnih, ki zavija z očmi. Tako da zaenkrat, če uvrščamo te neke zimzelene klasika, kako naše bi rekel, te tri, uh-huh. mogoče, ki tudi ljudi najbolj razpištolijo. Ne. Ja, se to je tisto, ne, da znate ustvariti in starimi in z novejšimi tisto eksplozijo ja. Čustev, da dejansko publika potem začuti to energijo, ki vi z odra pošiljate nazaj tako k njim. Je. Ne. Zanima me, ker ste člani benda, dejansko toliko časa preživite po glasbeni plati skupaj, da ste na nek način tudi že družina. Z Boštjanom sta pač brata, sta tudi po krvni plati družina, ampak konec koncev, toliko časa, kot človek preživi z družino, se seveda pojavljajo in napetosti, in trenja, in nesoglasja. Skratka, vedno pride do tudi neljubih situacij. Kako to v Siddharti obvladujete? Imate nek poseben recept, kako zadostite vsem mogoče različnim mnenjem? Nimamo posebenega recepta. Najbrž je sreča ta, da nas pet skozi potuje skozi to zgodbo, to ja. Ampak nismo skozi v isti pisarni. Ne. Imamo prostore za vaj, kjer ni nujno, da ga imamo vedno na istem mestu. Gremo včas ven pod drevo sedeti. Menjamo našo pisarno. Mi nismo v pisarni 20 let skozi iz oči v oči en drugmu. Ne. Mi menjamo odre, mi menjamo različna pojavljanja posod, tudi v prostem času se veliko dobimo. Ne. In pa to srečo imamo, da nas obkrožajo še drugi ljudje. Ali tisti, ki pridejo na koncerte, ali tisti, ki delajo z nami. A ne, je to tukaj ene pestre ponudbe različnih karakterjev ljudi. A ne, da si gremo včasih na živce, ampak to hitro mine, ker se dogaja, je dinamika nekaj ja. Skozi prisotna. Ampak nikoli pa ni prišlo do tega, da kot marsikomu, ki hodi v službo, mogoče bolj klasično, ne, da se zjutraj zbudiš, a mi je tega treba. Ne, ker je vsak dan ima malo drugačen izziv. Mi ne vemo čisto točno vsak dan, kaj nas čaka, ne, ker nimamo čist pravega plana dela narejenega. Vemo, da bomo šli recimo na koncert, da bomo imeli vaja, ampak kaj se bo pa tam zgodil, pa ne vemo. Ne. Nimamo neke kvote za izpolniti, kaj moramo tisti dan narediti. Nam kar znese potem, toliko smo že dal čez, da neke tolerance se moraš priučiti, ne, do člana benda s kakšnimi mehnimi presenečenji pač še malo povzdigniti ta naš odnos. In pa uspeh, ki ga je deleženo, če ti uspe delati dobro muziko, te pa itak potem združi še toliko močneje. Ne, da, srečo smo imeli tudi pri tem, da vseh tistih močnih, slabih, ki nas je v tla udarali, da nismo popustili, pa smo zdržali skup. Ste bili trmasti. Smo bili trmasti. Takrat se manjkrat skregamo, kot takrat, ko nam gre dobro. Kar je hecno. Že mora tako biti. Ja. A ste se kdaj pogovarjali mogoče tako, sploh mogoče zdaj v času turneje, ko je uspešen koncert za vami, pa se mogoče usedete za mizo, odprete kakšno pivo in se pogovarjate. Je kdaj nanesla debata na to, kaj bi pa mi počeli, če se ne bi toliko z glasbo ukvarjali, če ne bi bila glasba tako močno ukoreninjena v vas? Si dejansko sploh predstavljate življenje brez Siddharte? Ja, zdaj težko, se pravi, več kot pol življenje me že to spremlja, ampak ja, razmišljaš tudi o tem, kaj bi najbrž bilo. Ne? Vsak od nas je hodil v šolo, kjer so ga zanimali različne stvari, od ekonomistov, matematikov. Jaz sam vem, da bi bil, najbrž bi upam, da bi pisal za National Geographic, ali bi bil pa kirurg oziroma pilot, tak je bolj... Ne vsak danjo. Ja, sem poskušal tudi kot še gimnazijc ali pa študent delati različne, bolj težke, ne vem, take za tekočim trakom stvari, v pisarnah pa in v za šankom, recimo, ne, kot natakar. Pa to sem gotovo, da niti ne bi bilo toliko za me, nekaj ta ustaljena stvar. In potem, če bi bil, kot da bi hodil po svetu in pisal za neke te svetovne revije, bi bilo moje življenje dovolj pestro, ker sem najbrž kar dovolj radoveden.
kot pilot bi, ne, to itak si stalno na poti. Kirurg me pa fascinirala čist sama, ne vem, človeško telo, ali pa se mi zdi toliko fascinantno, kako si znamo pomagati, ne, da se ta znanja. Za tisti trenutek je bila glasba še najlažji, najlažja pot izborja. Za vse ostalo sem bil tisti trenutek prelen. Mogoče, no, veliko časa je treba posvetiti, potem pa pogledaš nazaj, pa vidim, koliko ogromno časa sem posvetil in še posvečam muziki, tako da. In še hvala Bogu, da si se, ker ni malo poslušalcev in poslušalk, ne samo širom Slovenije, ampak tudi izven meja, ki to glasbo zelo cenijo, in če ne bi bilo tebe kot frontmana, kot tist prepoznaven vokal, ki nekako pelje ob boku vseh ritmov in klaviatur in basov in bobnov, verjetno bi bila ena takšna luknja, ena praznina, ki če jo ne poznaš, je ne pogrešaš. Sedaj, ko pa poslušalci to dejansko že 23 let poznajo vaš način dela, bi pa verjetno ta praznina bila kar zelo občutna. Ja, hvala. Ja, splet na ključi. Ne vem, kaj bi bilo. Ne. ampak sem zadovoljen, da je tako zdaj. Da se je tako odvilo. In preden se zares čisto posloviva, ker se pač nama čas izteka, imava omejenega, tako kot imate vi tudi na koncertih omejen čas, ne morete v nedogled igrati. Me zanima, kakšna se ti zdi posavska publika? Lansko leto, poleti ste igrali na festivalu Brežice moje mesto, po zimi ste imeli akustični koncert v Kulturnem domu Krško, nekje desetletje nazaj, ko se je še na gradu Sevnica odvijal, Grand Rock Sevnica festival ste tudi nastopili, celo takrat, ko je imel brat Boštjan rojstni dan. Skratka, malo poznate tudi posavsko publiko, kako jo ocenjujete, kako jo dojemate? Ja, poznamo seveda, smo že tudi velikrat bili tukaj, ne samo profesionalno, ampak tudi privatno, imamo prijatelje tu. Če bi mogel, kar velja za veliko slovenskih regij, ampak je gostoljubje, opaziš tukaj. Še so mi te festivali, predvsem se zapomnim v Brežiški, ki je ta Brežice moje mesto. Tudi obisk sam, kako ljudje pridejo in so tisti trenutek, ko se nekaj dogaja, so pripravljeni biti zraven, ne, in deliti dobro energijo. Poskrbljeno je vedno, ni nobenih zapletov, kakor se spomnim tukaj. Ne. In, z lepimi vtisi vedno odhajate tukaj, ne glede na to, ali ste po profesionalni prateli. Če bi bili slabi, jih najbrž ne bi omenil niti, ne, ker se spomnim, na koncu človeški možgan na srečo zapomne bolj te lepe stvari. Ne. In je posod pri nas je tako, da imamo kar veliko lepih teh spominov. Ne. In zaradi tega prihajamo potem nazaj. Ne. Sej, mest je še ogromno, zdaj ne moramo ravno vsak dan biti nekje. Ampak tukaj v Posavje se radi vrnemo, tako da smo bili nedolgo nazaj po zimi. Ja. Izjemna dvorana je za akustične koncerte tudi. In ja, tako da bomo začetek novembra spet tukaj in pričakujemo nič drugega kot sam napredek v pozitivni energiji. Krasno. In športna dvorana v srednji šoli Krško je tudi dovolj velika, da bo vsa ta energija, ki jo boste iz odra poslali med poslušalce, med občinstvo, da se bo lahko enakomerno porazblinila in da bo se tudi vrnila nazaj na odr. Tako da jaz vam želim, da se ta koncert, ki se bo čez nekaj dni odvil, izpelje tako, kot si želite, da boste s še večjimi, še lepšimi vtisi zapustili Krško in samo Posavje. In pa seveda, da se čim prej tudi vrnete nazaj na odrske deske, na koncert, na prizor v samo posavsko območje. Najlepša hvala in vabljeni seveda vljudno. Ne? Tako, in hvala lepa še enkrat, da si si vzel čas. Verjamem, da ga ni veliko in da je ga treba kar pametno razporediti v tem pestrem urniku glasbenega ustvarjalca. Tako da hvala lepa, da si si vzel čas in da si prišel v Krško. Pa seveda vse lepo na vaši glasbeni poti. Sporočam tudi preko tebe še ostalim članom najlepša v vašem hvala. Bendu. Sporočim naprej seveda z veseljem. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, oddaja Ozadja z Tomijem Megličem iz Sidarte je tako pripeljana k koncu. Upam, da boste 3. novembra, že čez nekaj dni, ko bodo nastopili v srednji šoli Krško v športni dvorani, zraven, da boste lahko sami občutili vse to, o čemer sva s Tomijem danes govorila in se boste lahko na lastne oči, na lastne ušesa prepričali, kaj Sidarta je in kaj zmore ustvariti. Prijeten večer in lahko noč.